predstavil vam bom vozilo Škoda Fabia, letnik izdelave 2017, s 24 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec je odlično ohranjen, brez poškodb ter brez korozije. Zadaj levo, vzmet ter blažilnik, odlično ohranjena. Prema zadaj, brez poškodb ter brez korozije. Enako, zadaj desno, vzmet ter blažilnik, v odličnem stanju. Rezervoar za gorivo je brez poškodb, odlično ohranjen. Zaščita podvozja na levi strani ter na desni strani, vse odlično ohranjeno. Spredaj levo, roka, končniki, manšete ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Prednji odbijač je odlično ohranjen, brez poškodb in brez prask. Pokrov platišča, spredaj levo, ima nekaj manjših površinskih praskic. Pneumatika letnik 2017, 7 mm profila. Prag vozila na levi strani odlično ohranjen. Pokrov platišča zadaj levo z nekaj malimi površinskimi praskicami. Pneumatika letnik 2017 z 8 mm profila. Zadnji odbijač brez prask, brez poškodb, odlično ohranjen. Pokrov platišča zadaj desno ima nekaj manjših praskic. Pneumatika letnik 2017 z 8 mm profila. Prag vozila na desni strani v odličnem stanju. Pokrov platišča spredaj desno odlično ohranjen, brez poškodb. Pneumatika letnik 2017 7 mm profila.